in sedaj čakamo neskromno na dvojno slovensko zmago. Ali se bo išlo še to v Planici, še ta izjemen mejnik, kar se je zgodilo že leta 88 na mali skakalnici, ko sta zmagala Ulaga in Lotrič. Tu je Peter Prevc, 218 metrov v prvi seriji. Veliko prednost ima, 8 točk in 3 desetinke pred Velto. Peter Prevc prek hrbtišča skakalnice nese ga. Daleč, odlično, Prevc, ki bo prevzel vodstvo. Prevc je prevzel vodstvo in imamo zmago, novo zmago v Planici. To je sedaj več ali manj jasno. 212 metrov in pol, zaostavi sicer 5 metrov za Velto, ocene 19, 3x 2x 19 in pol, pa ni celih 7 točk odbitka. Peter Prevc je imel visoko prednost pred Velto. Počakajmo še na ta skupni seštevek pred zadnjim nastopom Jurija Tepeša. Imel sem občutek, ko je pristal Prevc zelo, zelo desno ob skakalnici, levo z vaše strani, da je bil morda celo nekoliko daljši kot 212,5, pa vendarle veselje v našem taboru. No, dajmo sedaj pokazati tale seštevek. Ej, na drugem mestu je točko in 20 je zaostal za Velto Prevc, to da danes je na stopničkah zanesljivo. Peter Prevc je zaostal za točko in 20 za Velto, ki bo najmanj drugi. Ja, tako sem bil euforičen, poln adrenalina, da bi ga lahko sedaj prodajal. Sedaj pa Jurij Tepeš, njegova prednost ogromna, 14 točk pred Velto. Jurij Tepeš, ali bo obranil to veliko prednost? Tako je, Tepeš je zmagovalec, to pa zanesljivo. To pa zanesljivo. 12 stopničkah, prvi Tepeš, drugi Prevc in šesti Kranjec. To je sedaj 214 metrov. Prva zmaga v svetovnem pokalu Jurija Tepeša. Njegovemu očetu to nikdar ni uspelo. Njegov oče je bil na svetovnih pokalih 6x drugi in 2x tretji. Ocene Tepeša 19, 18,5, pa 2x 19,5. 5 točk odbitka, dovolj bo za več kot prepričljivo zmago. Res izjemen dan v Planici, kot je dejal Goran Janus. V Planico gremo po dve zmagi in evo, imamo jo. Jurij Tepeš, naša ekipa in pa seveda Prevc še na drugem mestu, pa še enkrat na tretjem mestu. Ja, teh uspehov naših skakalcev pa res ne bo konec. Prvo mesto zanesljivo, Tepeš na koncu, točka in 80 prednosti pred Velto. Tretji Prevc, četrti Kasaji, peti Žila in na šestem mestu Robert Kranjec. 38. zmaga Slovenije v svetovnem pokalu je to, 116 stopničk. Osmi zmagovalec svetovnega pokala iz slovenske vrste je Jurij Tepeš. 15-krat Peterka, 9-krat Ulaga, 5-krat Kranjec, po enkrat pa Franci Petek, Žonta Urbanc, Jaka Hvala in sedaj še Jurij Tepeš. Kakšen zaključek tedna planiških poletov in svetovnega pokala. Res lahko rečemo, naši skakalci in letalci so še enkrat več dokazali, da so najboljši v tem zaključku, predvsem pa na poletih. Peter Prevc, torej, na prvem mestu in v pokalu narodov je prišlo do senzacije, ker je Rune Velta drugi, je Norveška za 6 točk prehitela Avstrijo. Torej, Norveška je za 6 točk v pokalu narodov prehitela Avstrijo, Slovenija pa je četrta, 4664 točk. To je izjemen zaključek, kot ga še nismo imeli nikdar. Poglejmo še končni vrstni red v svetovnem pokalu v poletih. Prvi Schlierenzauer 544, drugi Kranjec 407, tretji Stjernen 313, četrti Tepeš 303 in peti Prevc 296. Torej, trije med petimi prihajajo iz Slovenije. V svetovnem pokalu pa je zmagal Schlierenzauer 1620 točk, drugi Bardal 999, tretji Štoh 953,
Na šestem mestu Robert Kranjec, 802 točki, sedmi Peter Prevc, 744, 13. Tepeš, 571 in 16. Hvala, 480 točk. Res, to so rezultati, ki jih bo težko ponoviti. Toda enako ugotovitev sem izustil lani po koncu finala svetovnega pokala v Planici. Mi pa gremo za nekaj trenutkov spet v naš studio.